Dobrodošli v kuhinji izzivov. Mi dva sva Katja In Jure. Danes bomo kuhali Kvalitetno okusno, in ustvarjalno. pa kar začnimo. Dobrodošli v kuhinji izzivov. In kaj bo najin današnji izziv? Kaj ti paše? Kaj bi zdaj recimo... Meni danes diši pica, tista dišeča, ta prava pica. Ja. A midva naj ne bi uporabljala kvasa pa bele moke? Kako pa narediš pico? Ti smo mož prav. Naj bo to najin današnji izziv. Prav. Pica. Pa začniva. Za pico, ki nima moke, potrebujemo 30 g krompirjevih vlaknin, 90 g bio moke zlatega lanu, 4 beljake. V bistvu beljake lahko ali ločimo jajca ali jih pa uporabimo iz tetrapaka in jih natehtamo, to je približno 130 g beljakov. Potem potrebujemo 150 g grškega jogurta, pa še malo pecilnega praška, 2 žlici kisa, pa malo soli. Seveda vso ostalo oblogo pa po želji. No, zdaj pa je pri pici ključno, da najprej naredimo testo. Kako iz vsega tega naredimo dobro testo? Najprej vzamemo beljake in jih stepemo v tak mehak sneg. Ne rabi čist suh, trd sneg, ampak v mehak sneg. Stepenim beljakom dodamo pecilni prašek, grški jogurt, moko zlatega lanu, bio krompirjeve vlaknine, kis in sol. Evo, zdaj sva zmiksala vse sestavine v tako kompaktno testo, ima že obliko. In zdaj bomo to razvaljala v velikosti pekača, v katerem bomo pekali pico. Mi dva imava zdaj 2 pekača tukaj. Jaz se zagrebam za teveljcga. A bova naredila vsak svojo pico? Ja, jaz predlagam, da narediva eno z mesno oblogo, Ja. eno pa mogoče tisto klasično, kakor naj bi italijanska pica bila. Ampak kot zanimivost naj poveva, da Italijani sploh niso tisti, ki so izumili pico. To ti pa ne verjamem. Ja, res je. Kje si pa to videl? Ja, se veš, striček Google je povedal, a ne? To so bili Grki pa Egipčani pravzaprav, ki so začeli dajati olive pa te stvari gor. Pa so pa Italijani seveda to v Napoliju popularizirali pa naredili tako napolitansko pico, kot jo zdaj danes poznamo. Ampak jaz mislim, da Italijani take pice še niso delali. Tako da mi dva bova danes To pa zmagala. 100% verjamem, ja. Zvaljala bova pa testo na bio krompirjevih vlakninah. A se ti kaj sanja, kaj je to? Bio krompirjeve vlaknine. Ne vem, verjetno kaj iz žafrana ali iz krompirja. A misliš, da je to kaj, zmlet krompir? Verjetno je kaj krompirjevega noter, dvomim pa, da je glih zmlet krompir. To ni krompirjeva moka, to ni krompirjev škrob, v bistvu so krompirjeve vlaknine. Vse od krompirja odvzamejo in ostanejo samo vlaknine. Tako da v bistvu ne vplivajo na krvni sladkor, še celo znižujejo ga in so idealne za najino kuhinjo izzivov, ki pečeva brez glutena, brez moke, brez vsega tega in za diabetike. To se pravi po domač, ta zdrav krompir. Ja, pa je. Potrudili takole, da se ne bo prijel. Bo to razdeliva že na 2 dela? Lahko, ja, lahko, manjši pa večji. Testo je take kompaktne, ne sme se lepati na roke, če se nam lepi na roke, dodamo še malo vlaknin in ga v bistvu zdaj zvaljamo v velikosti pekača. Evo, če se nam lepi na roke ali pa na peki papir, lahko še malo potrosimo s temi vlakninami. Evo. Kaj pa, če bi danes ti meni pokazal, kako valaš? Lahko pokažem, ampak boš slej ko prej ti prevzela, tako da... Najlažje je, da se nasloniš na tale rob. Evo. Če bom jaz valil, ne vem, če vam midva danes kaj jedla. No, bom jaz, čakaj, bom jaz. Evo. Jaz sem bolj navajena valjati takole tele zadeve s peki papirjem. Takole. Evo. Takole. Moram šlo lažje. Evo. Je šlo.
Odlično, lepo sem fajn namerila. Če se pa tega to še ven potegnem. Ja, pa bomo obrezala. Zdaj, to testo ni pač klasično za pico, ker nima kvasa, pa ker ne vzhaja. In ga lahko damo peč, preden pico obložimo. Mečkam ga damo peč zato, da se lepo zapeče in bo potem pica tudi kaj pečena takole. Evo. Testo preložimo v pekač. Takole. Zdaj pa, da se ne bo napihnil, ga moramo mečkam napikati. A bova zvaljala še ta malo, zato da bova potem istočasno dala not? Še nekaj je stric Google povedal o pici, oziroma tako zabavno dejstvo o pici, da je najdražja pica, koliko bi rekla, da stane najdražja pica? Ne vem. Tako, kadarkoli prodana, oziroma kadarkoli je možno. 100 evrov? Pica, v pici govoriva. Pa ne poveva, da ko govorimo o picah, to ne bi bila hrana revežev. Ja. To se pravi, enostavno narejen, okusno, ampak pocen. No, najdražja pica menda košta 12 000 evrov ali dolarjev, skratka noro, s kaviarjem, jastogom in tako naprej. Še vedno je to taka vsota, da... Ali greš po avto, ali pa po pico. Ali pa na pico. Ja. Lahko greš pa z avtom po to pico, pa greš peš domov. Edin to je opcija. Evo, zdaj sva zvaljala še drugo testo. Pogledati. Odlično. A niso fajni pekači? Ja, kje se pa taki pekači lahko dobijo? Dajva še tole malo povedati. Ti pekači za pico in vse ostale zadeve se... Tle v bistvu lahko tudi pito spečemo, ne sam pico. Ti pekači se lahko dobijo na naši spletni strani www.lchf-style.si. Dobijo se... Tudi tukaj boste lahko prebrali, tle nekje naj bi bila ta napisan. Link bo spodaj, ja sej. Sicer pa še več podobnih pekačev, še več podobnih izdelkov za kuharijo, za pripomočke za kuho, si pa lahko pobrskate in raziščete še na mojkotiček.si, to se pravi partnerski trgovini, ki bo tudi tle link, oziroma tle si ga preberite. Tako da, ko boste doma pekli. Evo, najna pica. Čak, ta mala bo moja, ne? Ja. Zdaj, načeloma bi midva lahko to pekla tudi brez peki papirja, zato ker so pekači taki, da se zadeve ne primejo, ampak midva so danes tako zelo na komot in najlažje je s peki papirjem pač dati v pekač, zato da potem ni, da se ne prime, da ni zapečeno, da ni težav. Ja, pa da ko režemo, da ne poškodujemo pekača. To gre zdaj v pečico na 220 stopinj. 12 do 15 minut. Ker pa midva nisva kar tako, bova ta čas, ko se testo peče, izkoristila, da vas bova povabila k sodelovanju in tudi nagradila za to. Ja, postavite nama izziv. Kako pa to naredijo? V tale link tukaj spodaj vpišite, kaj bi radi, oziroma glasujte, zakaj bi radi, da midva skuhava, in tistega, ki bomo zžrebali, bo dobil eno fantastično nagrado, in sicer tele krompirjeve vlaknine, ki so odigrale eno ključno vlogo v današnji oddaji. In še, tole je super zadeva, set pekačev za mini pice, mini pite, kaj bi še to bilo lahko? V bistvu set pekačev za mini zadeve, ki jih podarimo. V sodelovanju z portalom mojkotiček.si. Tako da sodelujte. In tole pride na dom, tako da, pejmo, zakaj še niste? Se splača. Daj malo. A veš, kaj pa mene zanima? Kako bodo pa gledalci vedeli, kako speč to pico, če si niso vsega zapomnili? Jaz si nisem zapomnil, recimo. A kako? Ja. Tako, da bodo pogledali na našo spletno stran, da bodo pogledali spodaj na link oziroma v komentarje. A ja, tle spodaj, Na našem kanalu, na YouTube kanalu spodaj, v komentarje lahko pač bomo kaj napisali, tako da bodo imeli, da so linki do receptov in do vsega tega, vse informacije so spodaj. Seveda pa, ne pozabiti klikniti, kaj? Pa čak. Rdeč gumb, kaj že piše? Subscribe. Ne pozabiti tega, zato da boste na tekočem.
Zdaj, ko boste pekli svojo pico, prosim, slike v komentar, spodaj. Spodaj. Čakaj, grem jaz pogledat dol. Ne dol! Imamo pa tudi lift. V komentar. V komentar, okej. Zdaj pa mislim, da bo že tudi tisle počas pečen. Zdaj bo zacinglal in bova obložila. Imaš vse naštiman? Vse. Lično. Ta velika pica je tvoja? Bo? Odlično. Ta mala pica je moja. No, zdaj mi pa še povej, oziroma spomni me, zakaj ne bi bil ta testo boljši oziroma boljši od navadnega, no? Klasičnega, nam rekel navadnega. To testo za pico ne vsebuje bele moke, v bistvu nobene moke, ne vsebuje glutena, ne vsebuje kvasa. To pomeni, da lahko tako pico brez slabe vesti pojejo diabetiki, ker pač ni nič takega tukaj, da bi lahko vplivali na krvni sladkor, lahko tisti, ki so na LCHF keto prehrani, ali pa vsi pač, ki si želijo malo bolj posebne pice z okusom po klasični pici. Pa še nekaj je, v bistvu je kar težko narediti testo brez vseh teh sestavin, da ima teksturo testa, pa da ne vem, da ga lahko vzameš v roke, da ne razpade v rokah, pa da je okusno. A ne? Čakaj, ti si dal zdaj šunko, jaz imam pa brez tega, daj še tukaj le moje. A si dal v tole paradižnikovo omako kaj zelišč? Ja, dal sem origano, pa dal sem majčken soli. Super. Lahko date baziliko, lahko date, kaj se da ponovati. Mogoče tudi kakšen, ne vem zakaj skozi timijan, ampak mogoče, če delate kakšno malo bolj mediteransko pico, lahko date tudi timijan. Evo. Jaz bom pravzaprav uporabil take zelo klasične sestavine za pico. To se pravi sir, seveda šunko, sir, gobice. Tako da bo taka, v bistvu čisto klasično. Kaj so to, 4-letni časi? Ja, rekli smo 4-letni časi, ne bo preveč sira, ker vseeno mora se sestavine lepo ujeti. Moja bo pa čisto navadna pica, ki nima šunke, ima pa mozzarelo. Kako se temu reče? Margarita. Ja, v bistvu ti delaš tisto pravo italijansko napolitano, oziroma tisto, s tem, da ne boš dala bazilike, ampak si rekla, da boš dala kakšen listek origana gor. Ja, svežga, imamo svežga. Že zdaj ali pol, ko boš vzela ven? Ko bo, zato ker če te zelišča obdelamo toplotno, vsaj jaz imam pol občutek, da pogrenijo. Ja, pa zažgejo se, ker bomo pekli pico na zelo visoki temperaturi, kratek čas in se lahko zažgejo. Tako da jaz bom v bistvu na koncu dal samo še malo sušenega origana gor. Sveža zelišča pa po peki. Evo. Dam še, bo dost? Jaz mislim, da bo dost. Bo dost. Evo, odlično. Jaz sem naštimala 220 stopinj stopno za pico, mogoče 5 minut, toliko, da se sir stopi. Malo je treba vmes pogledati, da se ne zapeče preveč. To je to. Mislim, sej obe zgledata kar v redu, ne samo ta velika moja je pa, to je prototip ta prave pice, a veš? Lej ti to tam malo, lej, kako se topi. Čak ne vem, ker ne najdem je, kje pa je? Tamle, lej, tamle. A vidiš, kako se topi? Kako se bo ta sir vlekel, ko bo midva to zrezala, ha? Ja, o moji govoriš, jaz se popolnoma strinjam. Evo, pica je fertik. Pa tvoja je tudi. Evo. Izvoli, ti dam prednost. Tako jaz sem pa rekla, da bom dala še svež origano. Ja. Narežem tudi tvojo. Ja, prosim. A fajn dela ta nožek? Dobar je, dobar. Ja. Oster in popravi svojo nalogo. Tega se tu dobi na naši spletni strani ali pa na kotičku. Na mojem ali na tvojem kotičku? Ja, zdaj. Je moj ali tvoj kotiček? En je moj, en je pa moj kotiček. Aha, pol na mojem. Ne na mojem, moj kotiček. Aha, okej. Prav, naj ti bo. Tvoj kot, moj kotiček. Aha, to, kar sem že navajen, ne? Ja. Le to, ha?
Jaz mislim, da je moja lepša, s tukaj ima še zeleno dekoracijo. Moja je pa boljša, tako da naj ti bo. Ja, kaj naj? A dačmo? Tole bo treba probati, ampak sej veste, smo v dobi, ko če nisi slikal, nisi jedel, tako da... Verjetno se da pa še kakšen drug tip pice speč, ne samo tole, kar sva midva danes naredila. Seveda, jaz imam v zbirki receptov, not je 143 receptov in to zbirko receptov se da dobiti na naši spletni strani. Not je še, mislim, da sta 2 recepta za pice, plus ta recept, ki smo ga danes delali, pa ne samo za pico, tudi za vse ostalo. Seveda, brez moke, brez glutena, brez dodanega sladkorja, LCHF keto, low carb, idealno za diabetike, tako da... In tole testo, oziroma vsej tole na podoben način, kot smo naredila, ta testo se da uporabiti tudi za kakšne bombetke, verjetno kakšen kruh. Ja, ampak mečkan je spremenjen, je treba dodati še malo vode, ampak načeloma, ja, lahko bi tudi obložili na drug način, lahko bi dali morsko, lahko bi dali kakšno pico s pršutom, z jajcem. Spet prosto, da imamo z jajcem. Ja. Zakaj se nismo prej spomnila? Ker bomo mogla pa še enkrat delati. Je pa še v tej zbirki receptov, sta še 2 recepta, malo drugačna, eden je malo bolj enostaven, tako da stvar okusa. Ker smo glih pri okusih. A ja, seveda, začeti. A lahko jaz tvojo, pa ti mojo pico? Tako ja. Ampak jaz mislim, da je moja boljša kot tvoja. No, tvoja tudi ni šlo. Vse tudi ni šlava. Testo je dejansko v redu. Kamerman ima pa spet brez. Marija, spet so se oglašali, da je hiter jej. Daj, a imaš koliko na rem? A imaš žep? Ja, včasih. Zvolite mi sklopom. Bomo kletni sočasno. Hvala, ker ste bili danes z nami. Dej, ne smeš govoriti s polnimi usti. Pa ti govori. Hvala, ker ste bili danes z nami. Če imate kakšno vprašanje, komentarje, karkoli spodaj v komentar, ne pozabite klikati subscribe, pa kaj še? Ne smem govoriti s polnimi usti. Se vidimo naslednjič. Čau. V oddaji smo spoznali en način uporabe biokrompirjevih vlaknin. Ni pa to edini način. Biokrompirjeve vlaknine so dejansko vsestransko uporabne v kuhinji. Lahko jih na primer uporabimo za zgoščevanje omak, juh, saj imajo dobro vezivno sposobnost. Lahko jih uporabimo za paniranje, z njimi lahko nadomestimo moko in drobtine. Lahko jih uporabimo za peko kruha, lahko jih uporabimo pa tudi v sladicah. Naprimer, idealni so cmoki, razne pite, testo za pite in podobno. Več idej in receptov seveda najdete na naši spletni strani, kjer so biokrompirjeve vlaknine tudi na voljo. Poleg tega jih dobite tudi na vseh prodajnih mestih po Sloveniji.